Lepo pozdravljeni v knjižnici Brežice v počastitev praznika, slovenskega kulturnega praznika smo povabili k nam v knjižnico gledališče Kolenc in sicer danes si bomo skupaj ogledali predstavo Janko in Metka. Metka! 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 O, pozdravljeni! Dobar večer! Kaj pri vas se ne pozdravljate, dobro večer? Dobro večer! Kaj? Redu, redu, kaj hočete, da mene do novega mesta odpihne, ali kaj? Veste kaj, prijatelji, jaz iščem mojo sestrico Metko. A ste vi kje videli? Ne! Ja, taka je, kot jaz sem čist drugačna. A je ni med vami? Ne! Joj, nekaj njudnega je moram povedati. Kje? V hiši! Ja, sem si mislil, da je kje zunaj, ker noteri ni bilo, pa je bom šel zdaj nazaj pogledat, če je tam. Vi pa, če jo slučajno vidite, pa rečite, naj tukaj počaka, prav. Če slučajno vidite, nekaj nujnega je moram sporočiti. Pa kje ste že spet? Oooo, pozdravljeni! Vas se pa tako veliko, vi ste se gotovo videli mojega braca Janka, ne? Kje pa je? Metka! No, no! Janko, no! Kaj si pa strašil? Kje si bil? Viš men, viš kaj iskal sem te? Nekaj nujnega ti moram po... povedat. Kaj pa? Povedat? Kaj pa? Poslušaj! Kaj? Metka, poslušaj tole! Kaj če se mojem, ne veš? Ah, ne obupaj, drago moja. Gotovo se bo pokazala neka pot. Našli jo bomo. Ne vem. Je že za nekaj dobro. Boš videla. Sploh nimamo več za hrano in za osnovne stvari, razumeš? Se bova že česa domislila. Pridi. Nimamo za hrano. A si slišala to, Metka? Ja, Janko, slišala sem. Nimamo za hrano. Prijatelja, ste slišali? Ja. Joj. Ja, Janko, kaj pa to pomeni? Ja, ne vem. Nimamo denarja. A ne da, prijatelji, da je prav, da pomagamo našim mamicom pa očkom? Ja! Ja, a ne da. Ampak mamica pa očka že veste, kaj je treba storiti. Ja, vse jaz tudi že vem, ker sem že velik. Ne, ti nisi velik, no. Ja, pa sem. Ne, a ne da, da ni velik, on je še otrok. Ne, pa nisem otrok. Ja, pa si, ja, pa si otrok. Ampak ti bom tudi dokazil. Ja, vse imaš prav, da bi mogla mamici pa očku povedati, veš? Ja, prej da bom povedal. Ampak jaz sem pa že velik in veliki otroci pa ne radijo povedati. Joj, Janko, no pa ti nisi velik, ti si še otrok, ker hodiš v šolo. No, točno zato sem že velik, ker že hodim v osnovno šolo. Otrok, dojenčki so pa tisti, ko nosijo plenice. A jaz nosim plenice. Ja, pa nosiš plenice. Nekaj, plenice nosiš, ti si otrok. Veš kaj, ti si ena navadna boječka, veš? Ne, pa nisem boječka, nisem samo, veš kaj, Janko, meni mamica nikoli ni rekla, da nima denarja za me, ali pa da bi morala od doma. Ja, to ti še ni rekla, to pa zato, ker mama zelo prijazna mami, bo pa rekla zdaj, zdaj. In mene ne bo tukaj, veš, da mi bi to povedala, ker jo bom prej že presenetil s tem, da bom šel. No, pa mi pa povej, kam greva. Ne, bolje, da greva kar v gost, ja. Ne, ja. Ne, jaz so gostnik. Kaj ne? Pa Metka, tam ni trgovin, pa tam ni bankomatov, pa bank. In sploh ne bi potrebovala denarja. Pa Janko, mene bi bilo v gostu strah. Če se ste bo strah? Tam so ptički, pa bambi. No prav, no prav, potem pa pojdiva. Ampak, Janko. Ja, kravnica. Ne, pa ne. Sicer pa tam jaz tudi kravnica za pogum. Za pogum. In tako bomo vse strahove prekrati. In tudi prijatelji nama bojo pomagali. A ne bomo se pomagali, če se zgubila. Ja, ne. Potem pa greva, Janko. Ampak Janko, če bo kaj narobe, boš ti kriv. No, prav. Ti boš povedal mamici pa. Pa nje spoveda mamici pa. No, prav, potem. Pa še volk je ukril.
samo tukaj počakajte, samo nikamor od toga. Jaz sem pogumen, jaz sem močan, jaz se vse premagam, jaz se... Metka, poglej kako je lepo, pozorite si je. Ne pa ni lepo, Janko, jaz hočem domov, greva takoj nazaj domov. Ja, veš kaj, Metka, tako ne bomo pomagala mamici pa očku. Pa ja, značila sem se, da bomo nekaj časa živela v gozdu. Pa meni se ne da več živeti v tem gozdu. Pa se ni tako napačno. Ja pa je, pa. Tukaj se zdrav in ptic, ki cilkajo. Pa Janko, mamica pa gotovo že večerjo za najo, mi dva pa tukaj v tem gozdu. Jaz sem tudi že malo lačen. Jaz se premagam, jaz se igram. Jaz se premagam, jaz... Ej, Metka, kdo je to? Ojoj, kdo je to? Ej, Metka, to je samo ježek. Kdo pa tako glasno prepeva v našem gozdu? A ne veste, da nekateri živali tudi pod njeri spimo. No, pa da veste, još je nekdo tu čarovnica. Kaj pojdite naprej po gozdu, če hočete. Samo ne recite mi, da vam nisam opozoril. Metka! Čarovnice sploh ne obstajajo, gremo še malo naprej, samo to, toliko da ti dokažem, da čarovnice sploh ne obstajajo. Gremo še malo naprej, toliko da ti dokažem, da čarovnice ne obstajajo, a ne? Potem pa... Tu pa ogreva. Ne, potem greva domov, daj pa gremo še malo pogledat, če kje tu kakšna hišica. Noče mi stati več te hišice. A vi mene malo hecate, ha? Čarovnica! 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 Ej, prijatelj, a vi nekaj vse. A to je čarovnica? Ja! Ne, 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 ne. To je samo stara teta, ki živi sredi gozda čisto sama. Teta, jaz iščem... Išijem! Kaj? Išico! A, mišico! Išico! Ne, mišic pa nima več! Ne, so si prestala! Ne, mišico! Išico! Da bi spal! A, mišico! Mišico! To ja, jaz imam mišico, veš? Ja, ja, ja! Ja, jaz imam mišico! Ja! Ja, prideš k meni! Pridem! Imam dobrodstvo v sebe! O, odlično! Jaz sem pa tako lačen! Bravo! Metka, pridi! Grem, Janko, no! Sej pa! Ja prav, potem pa ti ostani tu zunaj, pa te bo kakaj druga zver pojedla. Ja, pa bom! Jaz pa grem se potice najest. Čarovnica mi bo pojedla, da veš, Janko! Ne, pa ne bo to... To je samo stara teta, ki je prijazna, pa ustavljena. Pa jedno! Ja! Jaz grem jest! Kaj? Pa jest! Teta, zakaj te me pa zaprli noter? Močem pa debel! O, moj bog! Ja! Teta! Ja prej pa niste tako govorili! Ja, prej je bilo, prej niste, je pa ne! Pokažem pa... Aua! Nisi se še dobro najedel! Kup, ne! Aj, sem rekel, koliko niso imaš, ja, ja. Sem sem že dve torti pojedel! Jaz imam eno idejo, prijateljčki! Jaz vem, kako bomo prilisičili! Poslušajte me, da mi boste pomagali! Čakajte, da vam povem! Najprej bomo poklicali čarovnico na moj znak 3-4, zdaj bomo poklicali čarovnico. In ko ona pride, bomo vsi rekli, da je Janko zbežal. Prav? In ko bo Janko, bo šla čarovnica pogledati, ali Janko zares zbežal, bo Janko hitro švignil ven, mi pa bomo zaprli vrata in čarovnica bo ostala v hiški. Aj, dobro ideja? Ja! 3-4, zdaj! Ja, ne bo!
midva pa zdaj greva domov, da veš, ja. Če bo pa kdo drug prišel mimo, pa bodite bolj prijazni z njim. Ja, če bolj hočete, prijazni. Če hočete, da vam odpre, Mitka. Ja. Midva pa greva, pa sami bodite tukaj. Ja, pri. Mitka, pridi, prediva, Mitka! Peva, hitro, Janko, hitro prediva. A ste vidi? Yeah.